Nejc Vidmar, lahko rečemo težka tekma, težki pogoji, na koncu se je vse skupaj razpletlo z novo zmago Domžal. Ja, ponovno ena zelo težka tekma, podobno kot v Mariboru smo nekako prišli do teh treh točk in zelo, zelo sem vesel, da nam je ratal. Težke razmere, še težje kot v Mariboru, pač mislim na samo vreme in to, ampak nam je spelo kot ekipi v celoti. Tudi vaša super predstava, pika na i, seveda obranjena 11 metrovka in potem hitro vodstvo, ki ste ga zadržali do konca. Ja, ne bi se rad izpostavljal, ampak vesel sem, da sem lahko pripomogel k ekipi, se pravim, že spet smo ekipno osvojili te tri točke in se pravim, vesel sem, da sem lahko dal mozaik v tukaj noti. Lahko rečemo, da ste v odlični formi, tudi v Mariboru ste bili eden najboljših igralcev tekme. Se pravim, zelo, zelo nered o tem govorim in jaz samo upam, da nam bo šlo tako naprej in da bomo osvajali točke in se pravim, ekipa je tista, ki na kakšne tekmi da ven posameznika, mogoče sem bil jaz v tem trenutku, ampak se pravim, enkrat je en, enkrat je drug. Če se ustaviva še pri akciji za gol, res imenitna akcija, ki ste jo začeli prav vi? Ja, pač se pravim, ne vem, dal sem to dolgo žogo in na koncu se je šlo, bilo je še veliko lepih potez vmes skoraj cele ekipe in vesel sem, da sem pač začel, ampak se pravim, cela ekipa je potem dodala to. Nove tri točke, trdno držite to tretje mesto na lestvici in počasi stopnjujete tudi pritisk na Olimpijo. Ja, jaz ne gledam toliko na lestvico, bom pogledal na konc sezone, ampak gremo iz tekmo v tekmo, na vsaki tekmi na tri točke in naslednja tekma ne že čaka v sredo in treba bo začeti osvajati točke tudi doma in jaz iskreno upam, da ne bo uspelno, ampak bomo videli. No. Kot ste rekli, na gostovanjih prvi, doma žal zadnji na lestvici. Sedaj sledijo tri domače tekme zapored v desetih dneh. Ja, če bi se malo pošalo, pač bi raje igral v gosteh, ampak tako je tri tekme in jaz iskreno upam, da nam bo uspelo, zdaj, da nam steče tudi doma, ker potem bomo pa razmišljali o višjih ciljih, ampak trenutno smo zadovoljni na tem mestu, držimo to mesto in borbamo naprej in bomo videli, tekmo, potem bo na koncu pogledali to lestico in upam, da se veselili. Najlepša hvala. Hvala vam, čau.